Lepo zdrav iz Mariborske Cafove ulice, v kateri že kar nekaj časa zelo diši in valjda je večer mogel poslati enega, ki je na keto dieti, ravno delate reportažo o krofih, ampak ne. Ni CR7, je pa Krof 7, ampak bojda je enako slasten, ne. Krof 7, Sebastian Plevček iz vodja restauracije 7, kaj se pravzaprav greste? Načeloma se gremo eno tako študentsko zgodbo, kjer so vpeti cirka vse skupaj v celotnem projektu enih 50 študentov, kateri delajo ta projekt. 4 so nosilci, kateri imajo tudi diplomsko nalogo iz tega in pečemo krofe. Dejansko 5 okusov in to je ta neka zgodba, ta študentska, ki zdaj se pelje že drugo leto. Krof je eno tako ortodoksno področje, ne? Vsi imamo, ne vem, po mojem pričakujemo marelični krof, ne, vse vajeni smo mareličnega krofa, ampak vi ste šli pa malo out of the box. In the box na koncu. Ja, in the box, ja. Ne, pač od krofa vsi pričakujejo, ne, prvo kot prvo, da mali po rinko, ne. Ja. Po mojem je na tej rinki že kak zakon razpadal, ker to je slovenska travma. Kak je res ta rinka. Mi smo naredili 5 krofov, 5 različnih okusov. Ena je marelica, jurka, vanilija, lešnik, pa potem še res taki malo bolj ekstra, pa je pistacija. Je pa še letos ena posebnost, imamo tudi veganski krof. Povemo kaj v njem? Da je brez mleka, pa brez jajc. Ne, tako pač dansko je. Ne, brez okusa. Ne, seveda ima okus. Skoraj, jaz sem bil šokiran, pač. Ne pričakuješ, da je veganski krof tako dober, kot je ta. Slišim, da obstaja ena zanimiva statistika, da v bistvu imate kar en bestseller in da ste že recimo lani porabili kar nekaj moke za te krofe. Pa mislim, da je prav 1 tono, nekaj takega. A imam prav podatek? Ja, je. Pač moramo nekako razumeti, da pri nas se krofi res delajo, da je vsak ročno skrogljan, ročno stehtan, pa pol tudi ocvrt ni, pač dansko z šeflo, ne, in načeloma na nek način te količine delamo kot babice doma, ne, razen da testo zmesi mašina, ne, ostalo pa ves ročni proces, ne. Jaz dušo zmeraj dajem na polno, ne, v te presnete krofe, ki jih vsake toliko slutim, ne, pa da zdaj keto dieta, ne, zato keto krofa niti poskusiti, če jih kdo prodaja, ampak ne. Gnetem, valjam, shajam, ampak na koncu me nikoli ne uspe, zmeraj so trdi, mali, nikakvi, brez okusa. Kaj delam narobe? Premalo duše? Ne, duše, najverjetneje dovolj. Temperatura v stanovanju, ne, pač načeloma 20-21 stopinj, toliko imamo povprečno zdaj temperaturo v stanovanju, je malenkost premajhna. Zato je treba dvigniti mogoče temperaturo, da dejansko testo bolj vzhaja, da je bolj puhasto in konec koncev bodo tudi krofi potem lepi, veliki, puhasti, pa z res lepo rinko. Tako se je zgleda krofarna, ne, če v Cafovi ulici. Tu je zdaj to po eden najbolj toplih in dišečih prostorov v Mariboru, diši po vaniliji, po krofih. Kaj se zdaj dogaja? Tu se vidim, da je komravlišče. Pač načeloma na tej postaji se bolj kot ne krofi zaključujejo, polnijo, na tej se cvrejo, na eni se rolajo, še na eni pa se gnetejo. Tako da je postopek po postajah in se dela. Lahko jaz da malo vidim te mišice. Te mišice, ja. In me zanima, koliko testa so zdaj te mišice zgnetle v zadnjih dneh? Jaz bolj ne, nisem zgnetel, ampak smo pa dosti izrolali, tako da. Ja. Obstaja kak poseben prijem, ali kaj, moji so zmeraj grdi? Treba jih malo prvo zavihati, da je spodaj lepo, pol pa še zrolati, dokler ni lepi krog, pa še čisto malo dol potisniti. Olje je letos taka top tema, ne, ker je malo dražje kot je običajno. Kako olje je primerno za cvretje krofov? Mi smo delali celo študijo glede tega olja in cene in smo probali sončnično, pa vse živo in na koncu smo se odločili za palmovo mast, ker načeloma najdlje je obstojno. Zdaj pa, ker sem jaz bil malo žleh, ne, za te krofaste škratke Cafove, sem mi dal en izziv in sicer rekel, naredite en večerov krof. Mi smo nekaj probali, ni tako, kot bi si mogoče želeli, ker vseeno naše mravljice vse to pridno delajo in nam je mogoče malo zmanjkalo časa, da bi to izpopolnili. V glavnem je pa dejansko marelični krof, ker smo rekli... Lahko pokaže? Ja. Ker se zdi ful večerov. Ker smo rekli, da pač marelica oranžna je tako kot vaša barva. Ja. In drugi nadev ne more biti edino, če je dali bučo.
da bi šli malo tako izven okvirja. Kar je, ja, kar je kar srhljivo, ni? Ja. Ja. Tako da naj bo kar marelica, potem pa taki oranžni preliv čokolade, pol pa še čokoladne mrvice v črki V kot večer. Zdaj rabimo še en slogan, ne? Jaz predlagam krov v krov, ali pa krov, ki te potegne vase, ali pa nov dan, nov krov. Ne, rečimo krov v krov. Rečemo krov v krov, evo, ne. Dragi krofari iz Capove, VSGT, Sebastian in ekipa, najlepša hvala. Mi bomo pa zdaj zagrizli globoko večer.